Dober večer vsem skupaj. Hvala gospodu Rudiju, ker me je že predstavil deloma. Ja. Sem frančiškan, duhovnik 9 let. Zdajle pred kratkim sem postal župnik v Ljubljani za Bežigradom. V tretji dan zadnje čase bolj malo pišem, skoraj več se oglašam na časniku, v spletnem mediju in sem nekako zraven tudi pri iniciativi Evropska Slovenija, mogoče kdo pozna. Pa na spletu poskušam biti aktiven, da kaj napisati, komentirati. Nekateri me poznajo tudi kot enega izmed advokatov škofijske klasične gimnazije, ker sem jo sam obiskoval. Današnji nagovor, predavanje, postni govor, postno spodbudo, sem naslovil: Srebra in zlata nimam, dam ti pa, kar imam. V imenu Jezusa Kristusa Nazarečana hodi. Če si takoj na začetku lahko privoščim cinično parafrazo tega naslova, bi lahko tudi rekel: imam srebro in zlato, zato pridi. Torej ne, srebra in zlata nimam, ampak bi kdo mogoče v današnji cerkvi ali pa v kakšni drugi cerkvi ali pa v cerkvi, ki jo kdo kritizira, lahko videl v srebro in zlatu predvsem mamljivo ponudbo, da bi ljudje prišli. Naslov, na katerega naj bi govoril, ravnanje z denarjem v prvi cerkvi in danes, je zame precej velik izziv. Marsikdo bi mi lahko očital, da zato nisem kompetenten govoriti. Nisem finančnik, nisem študiral ekonomije. Se mi je zadnjič zgodilo, da sem našo župnijsko ekonomistko vprašal, naj mi pojasni, kaj je to konto. In me je samo s pomilovanjem gledala, ko sem šel potem kasneje pogledati na splet, kaj je ta zadeva. Tako približno nekaj se mi zdaj sveti, ampak ne bi mogel prevzeti kakšnega računovodstva, kje. Tako da ne s stališča finančništva, pa tudi ne s stališča cerkvene zgodovine, nisem ravno kompetenten. Saj smo imeli predavanja na fakulteti, ampak sem komaj izdelal. Ampak bo je zaradi tega, ker sem spal na predavanjih, ne zato, ker res tako ne bi znal. Gospod Rudi mi je sicer napovedal, da bom izhajal iz Jezusovih naukov, ampak v glavnem se bom pravzaprav naslonil na apostolska dela. Na dva taka zelo močna, pomembna odlomka v apostolskih delih, ki nam slikata prvo cerkev. Temu v nasprotje ali pa v ogledalo bom postavil nekatere pojave v sodobni cerkvi, v sodobnem svetu in poskušal potegniti nekaj zaključkov. Ker nisem strokovnjak, bodo te moji zaključki in bo tudi to moje govorjenje vedoma precej amatersko. Se zato zanašam na vašo prizanesljivost in se zavedam, da so stvari lahko bolj izziv, kot pa kakšna trdna gradnja stvari. Izziv k razmišljanju, k prečiščevanju naših ustaljenih vzorcev razmišljanja. Na prvo cerkev gledamo z očmi ideala. Vedno znova lahko slišimo tudi od ljudi, ki nimajo s cerkve prav dosti povezave, ali pa so celo njeni odkriti kritiki govorjenja. Prva cerkev, to pa so bili časi. Med drugim to slišim tudi od, nekateri pravijo klošarke, gospe Helene, ki se precej suka okrog našega centrskega samostana tukaj na Tromostovju. Ona je res kar zgled prve cerkve. Cele dneve dela z bolniki, praktično nič sebi ne privošči, dneve in dneve preživi na svojem ubogem poniju in vse, kar si prisluži, s svojim delom nameni za misijone. In pravi, ko bi bili vsaj tudi drugi taki. Sicer to rada pove, kar mogoče že malo izničuje njene zasluge, ampak drug primer, če si ga tako pogledamo, je napis v Bežigradski cerkvi za oltarjem, tam, kjer se je včasih šlo za ofer, preden so ljudje dali. In piše tako: prvi dar za to Bežigradsko cerkev je dala NN, imena se sedaj ne spomnim, ki je ta denar pristradala in naberačila. Lahko se pa tudi spomnimo glede finančnih vprašanj tega poglavja iz cerkvene zgodovine, se zaradi njegove spornosti in humornosti spomnim
Romarice Egerije, ki si je tako želela v sveto deželo, da si je podplačala kar s prodajanjem svojih ženskih vrlin ali nevrlin. Če se vrnemo nazaj k prvi cerkvi, te pojavi so že malo kasnejši, prisluhnimo odlomkom iz apostolskih del. Drugo poglavje, 42 do 47. Vsa krščanska skupnost je predano poslušala Jezusove odposlance, ki so jih vsak dan učili o Jezusu. Drug drugemu so si pomagali kakor velika družina. Skupaj so jedli Gospodovo večerjo in se posvečali molitvi. Odposlanci so delali mnoge osupljive čudeže, ki so vsem ljudem kazali, da med njimi zares deluje Bog. Vsi kristjani so bili tesno povezani. Vse je bilo v skupni lasti. Eden za drugim so prodajali posesti in drugo lastnino ter delili izkupiček med vse. Vsak je dobil, kolikor je potreboval. Vsak dan so se redno srečevali v templju, po svojih domovih pa so se shajali na Gospodovi večerji. Radodarno in gostoljubno so se družili ob jedi, prekipevali od veselja in slavili Boga za njegovo dobroto. Ves Jeruzalem jih je imel rad in Bog je dajal, da je število rešenih iz dneva v dan raslo. Tale odlomek je v apostolskih delih takoj po prihodu svetega duha na Binkošti in binkoštnem nagovoru Jeruzalemu apostola Petra. Pred njim se 3000 ljudi spreobrne. In za teh 3000, poleg tiste majhne količine ljudi, ki so bili najprej zbrani okrog ostalega Jezusa, za te ljudi veljajo te besede. Vse skupno, vsi med seboj povezani. Po tem odlomku sledi to, kako apostol Peter ozdravi hromega človeka. To je tisti tale odlomek tudi iz naslova. Srebra in zlata nimam, dam ti pa kar imam. V imenu Jezusa Kristusa Nazarečana hodi. To so pomembne besede, pomemben dogodek, ker se po njih pokaže v apostolskih delih, da Božja moč, ki je prej delovala po Jezusu, sedaj deluje po apostolih. To pomeni, da je prva cerkev polno pooblaščena za Jezusov nauk, za prenašanje Jezusovega sporočila, da v njej zares živi Jezus. Da ni to samo neka dediščina, samo neko spominjanje, ampak da je resnična Jezusova prisotnost. Drugi odlomek iz 4. poglavja. Vsi kristjani so bili tesno povezani. Bili so kakor en človek, o vsem so mislili in čutili enako. Nihče ni pravil, da je njegova lastnina pripada njemu, ampak je vse veljalo za skupno. In Jezusovi odposlanci so z veliko močjo prepričevali ljudi in potrjevali, da se je vladar Jezus vrnil v življenje. Očitno je bilo, da je Bog izredno naklonjen vsem kristjanom, se prav nihče ni trpel revščine. Posestniki med njimi so namreč prodajali zemljišča in hiše ter izkupiček izročali Jezusovim odposlancem. Ta se je potem razdaljeval med vse, kolikor je kdo potreboval. Eden takšnih je bil tudi Jožef, tempeljski služabnik, ki se je rodil na otoku Cipru. Odposlanci so mu dali vzdevek Barnaba, kar pomeni tisti, ki opogumlja. Prodal je zemljišče, ki ga je imel v lasti, prinesel denar in ga predal odposlancem. Pred tem odlomkom slišimo, kako sta bila Peter in Barnaba izpuščena iz ječe, v katero so jo zaprli Judi. Zatem pa pridejo že prve nezgode v apostolskih delih. Se začne ta idilična slika, ki jo dobimo na začetku, počasi malo podirati. Tale Jožef, o katerem smo že slišali, je sicer vse, kar je prodal, dal naprej. Medtem ko Hananija in Safira utajita en del tega prispevka in ne doživita prav lepe usode. Potem naprej se začnejo še konflikti znotraj skupnosti. Če smo bili pozorni, je v odlomku vedno znova poudarjeno vsi. Cela skupnost, celota. Verjetno bi si kdo rekel, imamo nekaj te skušnjave, da v tem svetopisemski pisec pretirava.
To bi najraje rekli. Težko nam je verjeti, da takrat je bilo pa vse tako idealno. Samo zaradi Jezusa, samo zaradi tega, ker je bilo še na začetku. Sploh v naši deželici, kjer imamo še dokaj sveže spomine na podobne zgodbe, da bodo vsi vse imeli in bo vse skupno, smo pač do takšnih zapisov še toliko bolj skeptični. Ampak morda si to lahko dovolimo verjeti. Zadeva, ki jo tudi opazimo, je, da je ta zgodba, to dogajanje na začetku omejeno na mesto Jeruzalem. Na kraj, kjer se tiste najbolj ključne stvari Jezusove zgodbe odvijajo. Tistih, ki so videli, doživeli Jezusovo smrt in vstajenje, je bilo malo. In se je to od teh malih, od teh redkih, od teh zelo prepričanih, tistih zelo osebnim doživetjem, to širilo naprej. To je na začetku res tista mala čreda, o kateri govori tudi Jezus v svojem evangeliju. In to tudi ni še religija v pravem pomenu besede. Ti učenci se imajo še za Jude. Identiteta krščanstva tudi po Svetem pismu, vemo, se izoblikuje šele s časoma. Šele s časoma kot religija, šele s časoma kot ustanova. Zato so tisti, ki na tej točki sledijo Jezusu, dejansko tisti, ki so mu osebno predani, ki so z njim v osebnem odnosu, ki so osebno nekaj doživeli in zato svoje judovstvo živijo drugače. To je tudi za nas danes lahko pomembno sporočilo. Ne, da smo tisti, ki pripadamo formalno, institucionalno, po idejah, po druženju, po skupaj prebitem času, ampak tisti, ki pripadamo, ki smo zraven zaradi svojega osebnega odnosa z Jezusom. Hkrati so te odlomki na začetku apostolskih del jasna podoba, jasno odslikava že starozaveznih napovedi, pa tudi Jezusovih napovedi Božjega kraljestva, Božje vladavine. Tukaj kar zelo na glas odmeva tiste besede: prišlo je Božje kraljestvo, napočil je Božji čas. Jezus je sicer res odšel v nebo, ampak s prihodom Svetega Duha se uresničujejo še tiste obljube stare zaveze, ki se v Jezusu niso uresničile in se dopolnjujejo. To je podoba tistih poslednjih časov, o katerih so Judje vedno znova govorili, in to v apostolskih delih poudarjeno. Če pozorno preberemo, poslušamo ta dva odlomka, vidimo, kako je materialna edinost, materialna povezanost, ki nas seveda šokira, ker je nismo navajeni, da je kar vse od vseh, da si stvari ne lastijo, tesno povezana, vedno znova praktično v istem stavku, z njihovo medsebojno osebno povezanostjo. Da so kot ena družina, ne samo v financah, ampak na splošno. In da enega brez drugega praktično ne more biti. Vedno, ko je, vse so si delili, je tudi bili so družina, bili so družba, bili so prijatelji, ljubili so se med seboj in vsi so jih imeli radi in so bili občutljivi, pozorni na potrebe eden drugega. To ni, čeprav izgleda površno, komunistična zgodba, do katere ne pride preko prihoda Svetega Duha, ampak vemo, da naj bi se zgodila preko revolucije, to pomeni preko klanja. To je precej drugačen iztek in tudi ni posledica razrednega boja, ampak je posledica spremembe v človekovem srcu. In tukaj so velike razlike. Zato je tudi podoba tega Božjega kraljestva pač drugačna od našega zemeljskega totalitarnega kraljestva, ki smo se ga hvalevredno odkrižali pred približno 20 leti. Na nek način lahko rečemo, pogledamo, kot da je ta začetek apostolskih del kot doba zaljubljenosti prve cerkve.
tako kot si na začetku zaljubljen eden v drugega in je vse sladko in je vse lepo, tako tudi tukaj v cerkvi lahko o tem beremo na takšen način. Potem pa se cerkev širi. Tako kot se recimo naši človeški odnosi s časoma, potem ko smo zaljubljeni in ko iz tega kaj naredimo, pač utrjujejo in širijo in smo čedalje bolj povezani. In tudi v cerkvi pride dejansko do premika od edinosti v solidarnost. To beremo recimo v apostolskih delih v 11. poglavju, ko ena skupnost pomaga drugi ob lakoti, ki napoči, je solidarna do nje. Obenem pa se v tej pozaljubljenostni fazi, tako kot v naših medsebojnih odnosih, pojavijo konflikti. Prvi takšen očiten konflikt, velik konflikt zaostritev, je ravno na področju financ in finančnih početij. Takrat, ko imenujejo diakone, ko se pritožijo helenisti, da se ne skrbi dovolj dobro za njihove vdove. To pomeni, da se takoj po začetku, kmalu, že začnejo zadeve na nek način podirati. Ali pa če rečemo drugače, da postanejo bolj realne. Da je konec zaljubljenosti in se začne garanje na odnosu, tudi v cerkvi. Marsikdo bi rekel, to sem že velikokrat slišal, da potem končni udarec ne samo edinosti, ampak tudi solidarnosti potem zada to, da postane krščanstvo neke vrste rimska državna religija. Ampak ni problem v tem samem dejstvu. Ni problem v tem, da krščanstvo postane religija in da postane pomembna religija in da postane imperialna religija. Težava je v tem, ker se oseben odnos, ker se vera zreducira potem na te razsežnosti religije. To pomeni na upravno razsežnost, na neke življenjske navade, načela, ideologijo, moralni sistem ali pa morda dobrodelnost. To pomeni na te zunanje pojave, ki sicer lahko izhajajo iz naše osebne vernosti, ni pa nujno. Takšna je približno slika, na površno sem jo povzel s pomočjo teh dveh odlomkov prve cerkve, ki jo dobimo. To pomeni prvotna enotnost, ki se pa že kmalu začne krhati zaradi velikosti, zaradi organizacije, zaradi razparceliranosti in v končni fazi tudi zaradi človeške sebičnosti, ki vse bolj vstopa. Zraven pridejo tudi tisti, ki so bili že od začetka zraven, se pri njih pokaže tudi tista druga, temnejša človeška razsežnost. Da presekamo, da ne gremo takoj na sedanjo zgodbo, za ilustracijo malo drugačnih premoženjskih razmerij, ker želim v tem razmišljanju tudi sam malo potresti našo sedanje doživljanje premoženjskih razmerij v cerkvi in vsezadnje tudi v družbi. Zgodba, ki mi jo je povedala naša gospodinja danes, ker je bila nekaj časa v bližje vzhodnih deželah. In je povedala, da je, mislim, da njeno hčerko, nek Arabec vprašal moža, 5 let je bila stara, za koliko jo proda. Veste, da so v tistih deželah te stvari tečejo tako. Pa je seveda oče potem se znajde in je odgovoril, ko bo dovolj stara, jo bom dal zastonj. In tamkajšnji možakarji so planili v smeh in rekli, kakšna rajska dežela, kakšna nora dežela, da se ženo dobi zastonj. Nam je pač to logično. Morda bi morali morda se pa komu drugemu za nas zdi enako noro, da mi pa prodajamo in kupčujemo s kakšno drugo zadevo, ki nam je enako brezpogojno podarjena, dana, kot so nam recimo naši otroci, naši možje in žene. Zdaj pa k nekaterim postavkam naše sedanjosti slovenske, cerkvene, finančne. Do določene mere sem jih uredil, ampak so prepletene med seboj, tako da se bomo verjetno precej vrteli v krogih, vračali k stvarem. Pa mogoče se boste tudi v kakšni stvari razhajali z menoj, nič hudega.
v različnosti pogledov se velikokrat skriva resnica in bogatstvo. Prva pomembna stvar v zvezi z našo cerkvijo in njenimi financami je skrivaštvo, če ga tako poimenujem. Skepsa do države tudi. Posledica naše preteklosti, v kateri smo živeli, ko je bilo treba dejansko vse cerkvene finance skriti in so bile velikokrat samo pri posameznikih, samo osebno, kar se še vedno vleče skozi določene osebne fonde pri nekaterih, skozi to, da se marsikdo počuti preveč odgovornega za cerkvene finance in jih jemlje preveč osebno. Hkrati s tem širše v narodu, v državi, nizka kultura ekonomije in tudi računovodstva. Vsi bi kar nekaj po domače urejali s financami. Vse vemo, vse to razumemo. Davki, razni prispevki, kazni in takšne zadeve se nam vse zdijo tako rekoč krivica, ki nam jo počne država. Brez takšnega skrivaštva, brez take navajene šlamparije, mariborska katastrofa ne bi bila mogoča. Ker bi sistem funkcioniral, ker ne bi bilo v njem tistih lukenj, ki so omogočile posameznikom, da so pač zadevo peljali tja, kamor je šla. Drug tak očiten pojav, pa ne v cerkvi, ne samo v cerkvi, moram tako reči, je ta naša lepa, grda v bistvu slovenska navada, da nam obrtniki delajo vse stvari brez računa. Pride nekdo položiti ploščice, pa damo gotovino takole pod roko. Ali pa pride kaj zamenjati, električar in tako naprej. Ne bomo mi dajali hudobni državi. Država je tista, ki nas izkorišča in ki nam pere možgane. Tako smo se navadili v 50 letih sistema. Ampak danes je pa država naša domovina, kjer smo mi. In na nek način bi morali s ponosom dajati davke. Če ne bi še spet bilo sedaj na oblasti, te oblasti, ki je in tako naprej, se znamo vedno zgovarjati. Tudi v cerkvi je žal tega preveč. Pri nas so ljudje velikokrat že kar navajeni, razni ljudje, ki pridejo delati, da bodo zadeve brez računa. Druga zadeva, ki pa ni stvar preteklega sistema, je to, od česa živi povprečen slovenski duhovnik. Ob tem izvzemam razne profesorje, učitelje in še tiste, ki se v bistvu prvenstveno ne ukvarjajo s to župnijsko pastoralo. Rečeno je tako poetično, da živimo od oltarja. To se sliši zelo lepo. To se sliši imenitno. Duhovnik naj živi od oltarja. Pa vendar potegne za seboj precej težke posledice. Da bi bila zdaj maševanje zgolj duhovnikovo obrtno delo, da bi morda celo prišlo do tega, da bi duhovnik hotel več maševati, zato da bi več zaslužil. Sej to preprečujejo pravni mehanizmi v cerkvi, pa vendar. Ali lahko res za duhovnika privzamemo ta kriterij, da je plačan po svojem maševanju? Je še drug kriterij. Verniki ne plačujejo, plačujemo maše kot maše, ampak damo mašni dar, ki je namenjen temu, da vzdržuje duhovnika. To pomeni samo ob dejstvu maše, ob dejstvu, da je maša v naš namen, podpremo še duhovnika. Ne gre direktno za to, da bi zdaj mi s svojim denarjem plačevali duhovnika. Plačevali mašo. To bi bilo na smrt sprto z Jezusovimi idejami. Ampak ali obstaja kakšen drugačen način, kako naj duhovnik živi in s čim naj se preživlja? S čim naj se kupuje hrano?
plačuje ogrevanje in tako naprej. Marsikateremu duhovniku, verniki in tudi neverni, očitajo njegovo razkošje. Ponavadi se to zgodi, kar se tiče duhovniških avtomobilov. Avtomobili so velikokrat, vsaj kakor poznam svoje kolege, praktično edina zadeva, ki si jo duhovnik privošči. In ki jo tudi, če gledam svojega povprečnega kolega, tudi kar precej potrebuje. To malo v njihovo obrambo. Vem pa, da so velikokrat tudi moji kolegi v tem bolj neokusni. Sam sem itak frančiškan, tako da s tem nimam toliko, bi rekel, težav. Ob tem se lahko vprašamo v našem gledanju, pa če pri tem malo presežemo svoje socialistično gledanje, ki nam je že malo zlezlo pod kožo, bolj ali manj, ali ima duhovnik pravico do svojega osebnega premoženja? Mu priznavamo to pravico, da ima duhovnik nekaj svojega. Povprečen laik, recimo, ima svoj avto, ima svoje majhne in velike elektronske pripomočke, ima polno hišo pohištva, oblek, pralni stroj, pomivalni stroj in se veste, kako je to naprej. Vse zadeve, ki jim danes pravimo stroški, pa so vendar tudi kapital. Sam sem frančiškan, tako da s tem nimam toliko težav, pri nas je vse od skupnosti in vse prepoznavamo kot božji dar. Ampak če nekdo ni zaprisegal uboštva, mu pa v bistvu ne moremo biti zares nevoščljivi za tisti njegov luksuzni fotoaparat ali pa lep avto, v katerem se prevaža. Če si ga je pošteno zaslužil, se tega mu pa verjetno ne oporekamo. Podobno kot se zgražajo nekateri nad premoženjem duhovnikov, se zgražajo tudi nad premoženjem takšnih in drugačnih cerkvenih pravnih oseb, tudi finančnih subjektov. Ob tem smo pa že lahko včasih bolj zaskrbljeni. Vsaj včasih se nam lahko zgodi, da, če parafraziram naslov, da damo najprej zlato in srebro tistemu beraču, takšnemu ali drugačnemu, in zaradi tega ni več treba oznanjati evangelija, kar je včasih precej bolj naporno. Če sem prej izpostavil vprašanje, če duhovnik ne živi od oltarja, od česa pa bi živel? Duhovniki imajo ponekod po svetu plačo. V Sloveniji tega ne prakticiramo. Kaj bi to pomenilo za slovenske duhovnike? V sedanjih razmerah je kar velik problem socialna neenakost duhovnikov. Ker je njegov dohodek pravzaprav čisto odvisen od tega, na kako bogati župniji je. To pomeni poleg tega, koliko ljudje so pripravljeni in zmorejo plačati za mašo, še koliko znosijo darov, koliko krat povabijo svojega duhovnika na ta ali drugačen obisk. In potem lahko hitro pridemo do tega, da pravzaprav postane duhovnik še neke vrste zvezda, ta manjša ali večja, ki pač glede na svojo publiciteto in svojo popularnost uživa večjo ali manjšo čast pri ljudeh. In večji zvezdnik, bolj ko si priljubljen in bolj ko božaš po dlaki, bolje ti gre. Bolj si obdan ne samo z telesnim kapitalom, ampak tudi z duhovnim, vseh strani. Če pa duhovnik želi oznanjati Kristusa, pa vemo, da mora vsaj včasih znati malo pogladiti proti dlaki. Evangelij se včasih kar zapiči v podkožje svoje ostrino. Včasih nas potolaži, včasih nas pa lahko vznemiri. Če se zavzemam za duhovniške plače, če tako rečem, mimogrede, mislim, da je večina slovenske neverne populacije prepričana, da plače imamo. Ne vem sicer, kdo naj bi nam jih dajal. Se pravzaprav to prepričanje vprašanje, če ga je res zajemati za slabo. Morda to lahko vzamemo kot neko dobrohotno gesto v smislu,
ljudje so prepričani, da je cerkev tako poštena firma, da svoje zaposlene tudi plačuje. Smo zaposleni. Lahko se vprašamo, kdo duhovnike vzdržuje? Kdo bo plačal te plače? In tudi, koliko smo duhovniki med seboj zares solidarni. Ne vem, koliko vas je tukaj posvečenih posod, koliko vas je tukaj duhovnikov vmes in koliko vam je potem to ostalim laikom vprašanje relevantno. Ampak mene boli, ko recimo določeni moji kolegi duhovniki so praktično popolnoma odvisni od svojih staršev, od svoje družine, ker so na župnijah, ki ne premorejo kaj dosti. Delamo reklamo za to, da naj se mladi osamosvojijo, odselijo, da naj poskrbijo zase. Delamo reklamo za duhovne poklice. Ampak ali to obenem pomeni, da bomo staršem do njihove smrti, upajmo, da ne prezgodnje, ker potem ne vemo, kaj bo, obesili za vrat nekoga brez službe in brez rednega dohodka, ki bo dobil v tistem skrajnem primeru, če kaj narobe, miloščino, da bo preživel. Eno je važno, ja, medsebojna solidarnost nas duhovnikov, da znamo poskrbeti enega za drugega, ampak še prej je pa na mestu, da tudi naša institucija, naša škofija poskrbi za nas. Da so stvari najprej pravično postavljene, ker vemo, da je solidarnost šele nasledek, ima prostor znotraj sistema pravičnosti in da če smo ustanova, smo dolžni graditi najprej sistem pravičnosti, znotraj katerega bomo še solidarni in ne se zanašati samo na solidarnost. Cerkev se ima za zaščitnico in nosilko socialnega nauka, nauka, ki se zavzema za dostojanstvo človeka, za drugačno gledanje na človeka, za celostno bogočloveško podobo. Za imenitnost, zaščito človeka od rojstva do naravne smrti, pravimo. Pa bo poskrbela vsaj za svoje ljudi? Včasih dražim svoje prijatelje, duhovnike in pravim, a imamo duhovniški sindikat? Ne sindikata v smislu tega, kar imamo trenutno v Sloveniji kot podaljška določenih političnih organizacij. Ampak tisto, to pomeni ustanovo, ki se zavzema za pravice duhovnikov kot delavcev v Božjem vinogradu. Ali si kdo upa ustanoviti duhovniški sindikat? To bi verjetno lahko samo kakšen drzen frančiškan šel početi. Nimamo prave socialne oskrbe duhovnikov. Saj se lepo poskrbi. Ampak se poskrbi tako, bi se reklo, kot na divjem zahodu, po domače. Slovenija je majhna. Zaradi tega mogoče pri nas ta zadeva ni tako zaostrena. Ampak če si predstavljamo nek večji organizem, neko večjo škofijo, ki teh stvari nima bolj urejeno rešenih, pa ni v redu. Če želimo biti Božje priče, mora najprej med nami, znotraj nas, vladati pravičnost, vladati sistem, ki zdrži presojo stališča tega, kar je prav in kako ne bi stvari bile v miru urejene. V tujini vemo, da so te stvari ponekod kar zelo dobro urejene. V Združenih državah, recimo, kjer je cerkev sicer zelo samostojna, se sama financira, nima nobenih posebnih navezav na državo, ampak verniki dobro poskrbijo za svoje in je tudi z državo so stvari zelo urejene. V Nemčiji imamo slavni cerkveni davek, v Švici pa so duhovniki oziroma recimo župniki celo je zanje razglašen, tako sem slišal, ne vem, če še vedno, da je razpis za mesto župnika in se prijavijo kandidati in župnija izbere najprimernejšega kandidata. Vsi si ne želimo tega tukaj, se mi zdi. Sploh, ker ne vem,
če bi povprečni slovenski duhovniki ustrezali visokim, zaostrenim in točnim švicarskim standardom. Zaenkrat je velik del skrbi za duhovnike urejen tudi z državo. Država prispeva za naše socialne prispevke in tako naprej. Pa imamo zares pravico zahtevati od države, da je to tako. Hvala Bogu je. Morda bi kdo tudi lahko očital, kako to, da si recimo škofija privošči protokolarna vozila, Audi A8 in tako naprej, obenem pa za pravice navadnih duhovnikov ni v redu poskrbljeno. Ker ni posebne potrebe za imenitnost, oziroma vemo, da v današnjem času je celo protievangelska, protipričevanska velikokrat, da nikogar posebno ne prepriča, če se nekdo pripelje v imenitnem avtomobilu, v imenitni obleki in živi v imenitnih dvorcih. To nam kaže tudi naš papež Frančišek. Gre predvsem za to, zato ne bi bilo treba toliko sredstev, da bi bil sistem plač, sistem plačevanja duhovnikov učinkovit, transparenten. O transparentnosti poslušamo veliko in vemo, da v naši družbi niso samo cerkveni posli netransparentni, ampak še precej več. Ogromno je netransparentnosti, ogromno z izgovorom na državo in njen nered. Posledica tega je pač, da če ljudje nočejo imeti prevelikih izgub oziroma celo propasti, pač si morajo iti netransparentnost. Ampak nekoč se bomo morali kot družba odločiti za drugačen način delovanja in poslovanja. Na nek način, če si predstavljam, če poskušam predlagati, urediti, kako bi se plačevalo duhovnike, na nek način podobno kot učitelje. To pomeni ne, da bo vse odvisno od tega, kje službuješ, koliko te ljudje znosijo, ampak od tega, koliko časa službuješ in koliko nekega dodatnega dela še opraviš. Sam imam recimo izkušnjo, me je kar prizemljila. Na začetku sem bral, ste mogoče opazili malo nenavadno besedilo, ki ga niste vajeni iz apostolskih del, je iz besedila projekta Življenje z Jezusom, ko pripravljamo malo bolj v bistvu mladi pa vdali in prilagojeno besedilo Svetega pisma Nove zaveze. In sem sam sodeloval zraven in sem dobil za to sodelovanje nekaj minimalen honorar, simboličen honorar je bilo rečeno. Pa kljub temu, da je bil to zelo simboličen honorar, jaz še nikoli v življenju za nobeno svoje delo nisem dobil toliko denarja. In me je kar malo streslo. Sem se, če tako rečem, ne narobe razumeti, nočem se važiti, sem začutil vrednost svojega dela. In sem tudi začutil, da na nek način ni prav, da tudi če samo na papirju, saj sem frančiškan, saj ne bi tega denarja nikjer sam videl. Ampak bi pa bilo napisano, župnik, toliko in toliko denarja, ja, v redu, moj ekonom ga da v samostansko blagajno. In vem, da je pred škofijo in pred ljudmi moje delo toliko in toliko vredno. Dobro, sedaj sem govoril samo o plačah duhovnikov. To verjetno vas niti ne zanima toliko. Če se tukaj zavzemam za zelo urejene in fiksirane in mogoče celo, bo kdo rekel, trde ekonomske stvari, pa se mi zdi, da na drugem področju, to pomeni na področju financ cerkve in cerkvenih pravnih oseb, mislim, da ne smemo iti tako daleč. Župnija pa naj živi od svojih vernikov. Mi ali pa škofija, cerkev na splošno, cerkvene inštitucije,
Velikokrat bi radi imeli takšno ali drugačno materialno varnost v naših cerkvenih ustanovah. Poznamo ta vzorec, recimo, sploh iz germanskih dežel, ko se recimo samostani preživljajo s takšno ali drugačno gospodarsko dejavnostjo. Nekaj podobnega se je poskušala tudi v mariborski škofiji, da bi od uspešnih investicij, uspešnega investicijskega delovanja lahko škofija plačevala katehete, svoje projekte, svoje pastoralne imenitnosti. Pri tem se je zadeva žal eksplodirala. Vprašanje, če je takšen način, to pomeni podpiranje svojih dejavnosti z gospodarsko dejavnostjo, ki jo izvaja sama cerkev, če je to pravi način. Mislim, da moramo v duhu Jezusovih besed, da Bog skrbi še za lilije na polju, tudi mi verjeti, da bo poskrbel za svojo cerkev. Da moramo najprej sami verjeti v to, vsaj znotraj svoje cerkve. Kako naj nek družinski oče ali pa mama verjame, da bo preživel svojega otroka, če mi ne verjamemo, da bodo verniki lahko preživeli svojo cerkveno celico, svojo župnijo? Kako naj spodbujamo? To je tista lahkotna svoboda prvih apostolov, ki so šli praktično brez vsega po svetu. To je tudi svoboda, ki si jo izvoli sveti Frančišek. Naše župnije so tiste temeljne skupnosti, tiste temeljne celice, naše družine v širšem smislu. Prav pa je, da potem, ko poskrbimo za svojo župnijo, ko poskrbimo za svojo skupnost, da so tudi župnije, da so tudi te cerkveni pravni subjekti med sabo solidarni. Da dajemo iz solidarnosti in v isti solidarnosti prejemamo. Da so zato tudi postavljene naše notranje strukture. Ravno v tem je velikokrat problem pri nas, ko je recimo možno na razdalji 5 kilometrov najti razkošen, imeniten župnijski dom, poln potrebnih in nepotrebnih pridobitev civilizacije, in 5 kilometrov stran popolnoma razpadajočo v sosednji župniji cerkev. Ker so pač v neki župniji živijo bogati ljudje in v sosednji župniji živijo reveži in brezposelni. Tukaj ni niti navadne, brezverske solidarnosti, kaj šele kakšna krščanska ljubezen med brati in sestrami. Če se zanašamo predvsem na denar, ki nam omogoča našo dejavnost, hitro pridemo tudi do logike zlatih kokoši, kot bi se temu lahko reklo. To pomeni ljudi, ki nesejo zlate kokoši, ki nesejo zlata jajca, ki preživljajo naše dogajanje in ki smo seveda zaradi tega od njih odvisni. Ki lahko rečejo, bomo delali v župniji to, ne bomo delali onega, drugače pa ne bo padlo v puščico. S tem se velikokrat srečujem sam pri starejših ljudeh. Če ne bo roman, pa ne bomo več nosili denarja. Če ne bo to tako, ne bo več. Vse je prav, da se na to tudi oziramo. Vem, da je to včasih obupan poskus doseči svoje s precej plemenitejšimi nameni, ampak pač iz nemoči. Naslednje, kar se moramo vprašati v zvezi z našimi cerkvami in našo cerkvijo, je, koliko je zares za nas, za evangelij, pomembno vzdrževanje blišča, imenitnosti, slovesnosti. Vzdrževanje tega posebnega statusa, ki ga ima cerkev kot kulturna, gospodarska, organizacijska velesila.
Bolj v preteklosti kot v sedanjosti, pa vendar. Tako na župniji, pa tudi drugače, se vsaj včasih vprašam, če kakšno izmed naših kulturnih bogastev in kulturnih dediščin, ki jih imamo in moramo zanje skrbeti, ne spada bolj v muzej. Saj je lepo, recimo frančiškani, veste, imamo kar nekaj svojih bogatih, starih knjižnic z Dalmatinovo Biblijo in tako naprej. Ampak vem recimo, da eden izmed naših bratov, pa pravzaprav ni samo eden, kar nekaj naših bratov, tako rekoč, celo življenje posveča tem knjižnicam, pa bi mogoče, tako, če bi bilo samo od mene odvisno, bi morda lahko rekel, poglej, imaš velik talent za med ljudi. Zakaj čepiš samo med knjigami? Vemo, da je tudi to treba delati, ampak ni pa za to treba imeti duhovniškega posvečenja. Cerkev ima toliko kulturne dediščine, ne samo materialne, tudi duhovne, da bi se lahko ukvarjala samo še z njo in skrbjo za njo. Pri presojanju tega, kaj in kako, se mi zdi važno pogledati predvsem, kaj ima še potencial za evangelizacijo, kaj še nagovarja ljudi. Kakole še lahko, po katerih stvareh lahko še pride Jezus do ljudi. Vse vemo, da si Jezus ne izbira vedno prav konvencionalnih poti, ampak v neki vesti pa se mi zdi, da lahko je prav take stvari razmisliti. Ne samo na materialni ravni, ampak tudi drugače. Nam lahko včasih veliko energije in veliko časa vzame vzdrževanje cerkve kot kulturne ustanove. Predavanja in razne podobne stvari, ja, predavam tukaj. In tudi včasih vzdrževanje cerkva kot naših družabnih središč. A veste, tako kot je bilo včasih v nedeljo, tako rekoč v Hmaši spadal potem še tisti sejem, ki se je po njej odvil in prej. Vse je lepo, da se ljudje družijo, ampak to ni osrednji del naše poklicanosti. In vsekakor zato ni treba duhovniškega posvečanja, ni treba, da se s takimi stvarmi, kulturnim in družabnim angažmajem ubadajo duhovniki. Podobno velja, pa čeprav mi bo morda kdo očital, da s tem celo svoje lastne korenine sekam, podobno velja za šole, vrtce in podobne ustanove izobraževanja. Marsikateri vrtec, marsikje je čisto lepo, da je nastal iz župnijskega ustanovnega kapitala, da je nastal v župnijskih prostorih, manj pa se mi zdi pametno, da je župnik direktor župnijskega vrtca. Ker ko bo prišel za njim naslednik, ki morda ne bo imel nobenega smisla za delo z otroki, nobenega smisla za pogajanja z državo, ker je glede vzgojno-izobraževalnih ustanov so stvari težke. In morda sploh nobenega veselja do dodatnega dela, ki ga takšen vrtec povzroča, se lahko stvari slabo končajo. Frančišek, moj redovni ustanovitelj, nam daje ideal revne cerkve. Cerkve, ki je zato, ker je uboga, tudi svobodna. To je del moje identitete, tudi do določene mere del moje domače dediščine. Mi smo živeli doma kar skromno, vem, da sem si za marsikatero stvar rekel, ko sem prišel v samostan. Aha, to je pa precej bolj razkošno. Pa ne, da bi zaradi tega prišel, ker nisem vedel prej, da bo tako. Glede cerkvenih materiali, takšnih in drugačnih, se danes vedno znova srečujemo z obtožbami in očitki, lahko rečemo z liberalne strani. Mi gledamo, in ko smo kritični do teh stvari, smo kritični na drugačen način. Smo kritični od znotraj. In samo v imenu tega, da so te tako imenovani liberalci ali pa brezverci ali kakorkoli jim že rečemo, kritični, še ne pomeni, da moramo mi se postaviti v obrambno pozicijo in na vsak način stvari braniti. Žal je danes velikokrat tako, da ravno zaradi tega, ker
smo tako, vsaj počutimo se napadani, se potem samo branimo in nismo sposobni notranje refleksije. To se še prav tako vleče še iz totalitarnega časa, ko je bilo treba vso energijo praktično porabiti za to, da smo se branili. Bilo treba držati skupaj za vsako ceno. Ker če so nas razdrli in nam oprali možgane in stvari podrli. Vsaj tako se je govorilo, tako se je zdelo, pa verjetno je bilo precej tako. Zato takrat ni bilo dovolj prostora za samokritiko in ga žal iz te navajenosti še danes ni. Ne vem, koliko ste zasledili, da se bo malo oddaljil, ampak ste zasledili tole vprašanje Janševega intervjuja v praznični, to pomeni v publikaciji založbe Družina. Ko se je par duhovnikov oglasilo, da jim to ne ustreza najbolj, da je ravno intervju z vidnim slovenskim politikom, ki je za mnoge kontroverzen, v praznični, velikonočni publikaciji neke krščanske založbe. In je bil pravzaprav glavni očitek, ki ga je odgovorni urednik naslovil na te duhovniki, ki so se tako pritožili in tudi na širšo notranje cerkveno javnost. Pa zakaj ne držimo skupaj? Zakaj se spet nekdo pritožuje? Hvala Bogu, da če nekaj ne ustreza, da smo tako na varnem, da si upamo pritožiti, da rečemo, to pa mogoče ni najbolje, to pa ni najbolj okusno. Janša ne spada med zraven šunki in velikonočni potici. Vsaj za mene. Nič proti Janši, nič za Janšo, ni pa del velikonočnega aranžmaja. Torej, liberalna stran ali pa brezverci se čez cerkveno premoženje pohujšujejo drugače, predvsem velikokrat počez in počez. In seveda tudi na podlagi ogromno stereotipov, ki velikokrat ne presegajo tistega, kar najdemo v kakšni Da Vincijevi šifri ali podobnih domišljiških publikacijah. Javno zgražanje nad cerkvenim zlatom, nad tem, da imamo zlate kipce v cerkvah, da imamo zlate kelihe, koliko je vsega zlata v cerkvah, pač vemo, da večina stvari, ki se bleščijo v cerkvah, je tako in tako bronza, ali pa če je že je par mikronov tistega zlata gor, čisto navadnem lesu. Pa tudi s kelihi je stvar v večini primerov podobna, tako da v cerkvah tako veliko zlata spet ni. Ampak za zgražanje je pa dovolj. Se ravno dovolj blešči, da se zablešči tudi neke hudobije in nevoščljivosti v srcih. Sicer ne pristajam popolnoma na zgovarjanje tistih vnetih zagovornikov cerkve, ki govorijo, da to je samo grešna vest, ampak vseeno. Verjetno je to zgražanje malo pretirano. Ali pa zgražanje nad silnim vatikanskim bogastvom, ki naj bi bilo ne vem kakšno. Ravno pred kratkim sem na spletu spet odgovarjal nekim podvižnikom, ki so razlagali, da bi s vatikanskim bogastvom lahko rešili vse finančne probleme po vsem svetu. Vemo, da samo z eno pravičniško potezo pač ne moremo rešiti svetovnih problemov. Da se morajo verjetno stvari spremeniti drugje, v bolj množičnem smislu. V slovenski stvarnosti, v tem posttotalitarnem stanju, je ta problem še sploh zaostren, ker smo navajeni ne samo do cerkve, ampak tudi na splošno razmišljati malo bolj, bi rekel, po kavbojsko. Ne vemo prav dosti, nimamo prav dosti občutka, kaj je čigavo. Cerkev ni župnikova osebna lastnina, jaz ne razpolagam z njo, je ne morem prodati in je tudi pač ne bom. Ni ves denar, ki se v cerkvi nakaplja in nabere, župnikova osebna lastnina. Ne moremo tudi, ko se kdo zgraža, koliko denarja pride v cerkev na leto ali na mesec ali v nabirki, kakorkoli, ne moremo primerjati neke stavbe take velikosti ali pa neke župnije. To pomeni pravne osebe z financami nekega posameznika ali pa neke družine. Čeprav žal velikokrat
pravzaprav te zneski niti niso bistveno večji, pa čeprav gre, če tako pogledamo, za skupnost več stotih ljudi. Pa vseeno recimo dobi marsikatera slovenska župnija tam na nedeljo 40-50 evrov. In iz tega pokrije ogrevanje, elektriko, komunikacije, pa še kaj obnovi. Hvala Bogu sem sam v župniji, kjer je tega malo več. Problem, o katerem zadnje čase precej razmišljam, je slovenska Karitas, slovensko karitativno, krščansko karitativno delovanje. Karitas je postala pravzaprav razdeljevalnica pomoči potrebnim v službi sociale. Z vsemi administrativnimi, upravnimi in ostalimi pripomočki ali pa ovirami zraven. Če jaz kot župnik vidim za nekoga, da potrebuje pomoč, ga moram poslati na socialno službo, da dobi potrdilo, da potem lahko na naši Karitas dvigne svoj redni paket. Zato verjetno ni nobene potrebe, da je takšna organizacija v župniji, v župnijskih prostorih. Takšne stvari bi v končni fazi lahko počela tudi direktno socialna služba. In po pravici povedano, se mi smilijo moje sodelavke za Karitas, ki večino svojega časa porabijo ne za delo z ubogimi, ampak za urejanje silne administracije. Karitas ali pa diakonija, o čemer tudi govorimo, ne bi bila vendar predvsem stvar naše medsebojne solidarnosti med nami kot brati in sestrami. Morda sicer zaradi tega malo manj urejena, mogoče tudi z malo več možnosti za kakšno krivico, nepravičnost, pa vendar stvar naše medsebojne solidarnosti, našega medsebojnega bratstva in sestrinstva. V tem je pravzaprav nevarnost, da bi rekli, pa saj je za vse poskrbljeno. In spregledali zaradi tega brata ali sestro ob sebi v stiski, ki mogoče zaradi svojega ponosa, mogoče tudi zaradi neustresanja včasih čudnim kriterijem socialnih služb, ne bo prišel zraven. Bojo pa pač prišli kateri drugi. Ne pravim sedaj tega, kar nam včasih očitajo, pa ni res, da bi morali skrbeti samo za svoje ljudi. Bog ne daj. Solidarnost seže preko meje vere. Ampak da ne postane glavni kriterij našega karitativnega dela pravzaprav naša administracija. In da se tudi znamo zavzeti in reči, administrativne zadeve, razdeljevanja in tako naprej, stvari, ki niso neposredno povezane z našim evangelizacijskim poslanstvom, tudi ni treba, da so neposredno povezane z našimi župnijami. Že v prvi cerkvi se je pravzaprav to zgodilo. Če se spomnimo, ko so bili postavljeni diakoni, se kmalu tudi začnejo problemi, ne? Ko se zavzamejo helenisti za svoje vdove. Gre za to, da tudi svoj karitativni naboj, da se ne spremeni iz solidarnosti v patronat. Ker v tem je razlika med krščansko dobrodelnostjo pa dobrodelnostjo na splošno. Dobrodelnež, filantrop, pomaga od svojega bogatstva, od svojega preobilja. Bill Gates je heroj sodobnega časa, ker namenja ogromen delež svojega premoženja in svojega profita za uboge. Kristjan pa ne daje od svojega preobilja, ali pa ne samo od svojega preobilja, ampak deli v solidarnosti tudi od svojega uboštva, ker smo bratje in sestre. Da se ne bi zaprli samo v to logiko, kar preostane, ker vemo, da mora imeti človek res veliko, da mu zmanjka idej, zakaj bi še porabil denar, in potem dobi plemenite ideje o pomoči drugim.
še en razmislek o vlogi oziroma mestu duhovnika v župniji in cerkvi. Tudi v zvezi s finančnim vprašanjem, ampak še širše. Da ni to samo organizator dogodkov, šolnik in pa menedžer, predvsem na tem področju. Se mi zdi pomembno biti pozoren. Duhovniki nismo izobraženi za to, da bi bili voditelji take srednje velike pravne osebe, kot je župnija. Morda bi bilo prav, da bi se izobrazili v tej smeri, verjetno bi bilo pa še bolj prav, da bi vsaj delež naših ekonomskih in računovodskih obveznosti prevzeli za to usposobljeni laiki. Do nedavnega je veljal kriterij oziroma ugovor temu, češ da se laikom ne da zaupati. Če naprej se je v mariborski katastrofi izkazalo, da se žal tudi duhovnikom ne da kaj bistveno bolj zaupati. Tako da mislim, da smo s tem pomislekom opravili. Sicer sem tudi slišal, ravno ob mariborski zgodbi, ugovor, češ da so bili pravzaprav krivi laiki, ampak vemo, da je to samo dober izgovor. Da bi duhovnik se dejansko v župniji lahko posvečal tistim svojim primarnim vlogam, vlogi evangelizacije in vlogi zakramentov. Ne pa počel stvari, ki se ne, da jih ne bi hotel, včasih je vsaj za odmor lepo početi kaj popolnoma drugega. Oprati perilo, prekopati vrt ali pa urediti kakšno finančno zadevo ali pa kaj se švasati v delavnici. Saj vemo, saj smo vsi takšni, da nam ni samo za svoj šiht, pa za svojo familijo, pa še kaj zraven. Ampak, da pa je to duhovnikova tako rekoč primarna odgovornost, ki mu potem jemlje čas za te stvari, se mi zdi pa narobe. Če torej na kratko povzamem tole, razčlenitev. Razčlenitev, ki je, kot sem že uvodno opozoril, do določene mere naivna in amaterska, bi iz nje lahko izpeljal naslednje točke. Sem si jih uštevilčil in jih bom naštel po številkah zaradi tega, ker bi rad od vas vsaj na določeni ravni malo, rečejo, feedbacka, odziva. Me zanima, kako sami ocenjujete, si mogoče v glavi zapišite, ali pa če imate listke, na listke zapišite, do kakšne mere se strinjate z menoj. Ne gre, kot ste tudi sami videli, nisem praktično nobene izmed svojih točk, nobene izmed svojih stvari razdelal, povedal, kako naj bi se jo izvedlo, morda bi mi kdo lahko rekel, lotil bi se ene stvari, pa bi tisto točno povedal. Tega ne morem, ker nimam teh znanj. Lahko pa postavimo par načel, predvsem pa se mi zdi važno, da pretresamo svoj način razmišljanja in gledanja na finance, tako cerkvene, kot tudi splošno finančno, kapitalistično ali kakršnokoli že strukturo našega prostora. Prva postavka. Bogata cerkev uporablja energijo za vzdrževanje premoženja in ne za evangelij. Cerkev kot finančni subjekt ne razpolaga s sredstvi za učinkovito evangelizacijo in liturgijo, podporo svojih dejavnosti pa prepusti vernikom. Sploh naj se odpove investicijskemu poslovanju tipa zvon. Boljša je konzervativna politika poslovanja, konzervativna v smislu, da če ima cerkev kapital že nekaj nepremičnin in podobnih stvareh. Drugič, cerkev je lahko prvi državotvorni organ ali pa prvo pohujšanje za ljudi. Že zaradi nezavidljive ekonomske situacije je ključno, da so cerkveni finančni subjekti zgled doslednosti in poštenosti pri plačilu davkov, pri zahtevanju računa od obrtnikov in podobno. Tretjič, delavec je vreden svojega plačila tudi, sploh če je duhovnik. Duhovnik naj ima reden dohodek, pa čeprav je nizek, ki ni odvisen od župnije, temveč od izkušenj in dodatnih dejavnosti. Ta denar je ločen od župnijskega denarja, dostojanstvena shema starostnega zavarovanja, duhovniški sindikat, ne po Semoličevo. Četrtič, ozaveščanje in spodbujanje solidarnosti med župnijami, na škofijski ravni transparentna orodja oziroma institucije v ta namen. Petič, Karitas oziroma diakonija ne kot prvenstveno ustanova,
ampak primarna kot solidarnostna pomoč med brati in sestrami. Karitas ni vse, Karitas naj ne bo samo administrativna delilnica. 6. Oddaja kulturne dediščine, ki bremeni. Preveč gre časa in energije. Cerkev ali pa že cerkvena tradicija je bolj stvar Davida kot pa Goljata. 7. Laično računovodstvo in vodenje cerkvenega premoženja. Kleru ne moramo zaupati nič bolj kakor laikom. Pa prisluhnimo za zaključek, vidim, da sem bil kar temeljito dolg, kljub temu, da nisem imel veliko te solate pred seboj. Še enkrat prisluhnimo odlomku iz apostolskih del. Vsa krščanska skupnost je predano poslušala Jezusove odposlance, ki so jih vsak dan učili o Jezusu. Drug drugemu so si pomagali kakor velika družina. Skupaj so jedli Gospodovo večerjo in se posvečali molitvi. Odposlanci so delali mnoge osupljive čudeže, ki so vsem ljudem kazali, da med njimi zares deluje Bog. Vsi kristjani so bili tesno povezani. Vse je bilo v skupni lasti. Eden za drugim so prodajali posesti in drugo lastnino ter delili izkupiček med vse. Vsak je dobil, kolikor je potreboval. Vsak dan so se redno srečevali v templju, po svojih domovih pa so se shajali na Gospodovi večeri. Radodarno in gostoljubno so se družili ob jedi, prekipevali od veselja in slavili Boga za njegovo dobroto. Ves Jeruzalem jih je imel rad in Bog je dajal, da je število rešenih iz dneva v dan raslo.